Ostali so na vrsti, da se obračajo v krsti. Dokler časa imam na bitu, tukaj batine po prstih. Da mu rikers, da še enkrat jih pogazim le z besedo. Ne mislim biti jaz tle unkreten, ker ima neki bledo. Dejmo tega Luka, sorry, slišam za hijeno, ki se smeje, kada inhaliral zobarjevo kremo, ki se dela nekaj jakega, pa dobro vsi to vemo, da če hotel bi biti jak, bi mogel v fitnessu na delo. Kaja solo, biće zabavna, ličila draga, lasulja zmaga, pa se dela kao zvišena dama. Vsake pol sekunde slišaš biseksualna. No Erik, ti si hands down the best, brez da berem tvoje kitice. Vem, da si najbolj, ampak glej ta problem, kaj na mikrofonu slik drugim nastane 10. Primorca se bildata, da punce bi ulovila, a okoli sebe samo fanta sta dobila. Brata tiktokerja, kje sta jo, nažalost malo bosta rekla čau. Rdeči so ogen, črni so tema, vse so redi, a ne razumem nobenga. Po ljubljansko si nekaj govorijo, kakorkoli obrneš, nič ne naredijo. Jaka in Martin na mikrofonu sta aktivna, žal ne mož narediti 50 skret, da se rima. Žova in bicepsi ne delajo vpliva, ko disat moraš folk, pa se treseš, kot da zima. Očija se kanajra dela na TikToku, vedno iste scene uspeva. Mal je škoda, kaj paketu zdivo, edinično, kar rešil bi rdeče je Ema. Ko smo na temi rdečih plav vlas, tukaj deva kao neki reper, sam zakaj prav vedno, ko jaz zran se počutim mlajš, kada gledam Disney XD, ali kaj? Yo, folk, tu smo bili z neba, pa ti kao angeli nam kril niso dal. Zdaj so nam rekli, da gled ti samo folk, prav to bomo naredil, boste padali v jod. Yo, folk, bili z neba, yo,